Sedaj prihajam na tretjo točko dnevnega reda in sicer osnutek odloka o proračunu občine Vrhnika za leto 2024 in osnutek odloka o proračunu občine Vrhnika za leto 2025. Na zadnji seji, torej na šesti seji občinskega sveta, sta bila predstavljena osnutka odloka za leto 2024 in 2025. Po delu na matičnih odborih, sedaj prihajamo v drugo fazo, kjer bodo možna vprašanja, razprava na, ko bi rekel, vse vaše pripombe oziroma vprašanja, tako da bomo lahko nekako nadaljevali potem s tem postopkom. Bi pa sedaj prosil kar gospod Majo Kogoša, podjo financ, da predstavi. Dober večer vsem skupaj. Se pravi, danes boste upravili o proračunih za leto 2024 in 2025 splošno razpravo. Namenjena bo postavitev vaših vprašanj in razpravi. Po upravljeni tej splošni razpravi boste sprejeli sklep, s katerim boste oba osnutka poslali v javno obravnavo, ki bo trajala 10 dni oziroma do vključno 19. novembra. V tem času lahko vlagate pripombe in predloge, ki pa morajo biti uravnoteženi med prihodki in odhodki. Po preteku 10 dni bomo na upravi pripravili predlog proračuna, v katerem bomo te predloge upoštevali ali pa tudi ne. Tak usklajen predlog vam bomo skupaj z gradivom za decembrsko sejo z obrazložitvami glede upoštevanja predlogov posredovali na vpogled. In na usklajen predlog boste imeli čas vlaganja še amandmajev in sicer do 3 dni pred samo sejo, to je, seja bo potekala predvidoma 14.12. Po preteku tega roka 3 dni pred sejo pa svetniki ne morejo več vlagati amandmajev, pač pa jih na dan seje lahko vloži samo še župan. Zdaj vam pa prepuščam, da boste postavljali vprašanja glede vsebine proračunov. Hvala. Hvala lepa. Glede na to, da so vsi matični odbori obravnavali proračun v delu, ki ga zastopajo, obravnavajo, bi dejansko zdaj odprl prijavo na vprašanje, na katero bomo pač na občinski upravi skušali odgovoriti. In kar prosim za... Aha, pardon, še se opravičujem, prijem, gremo pa na vprašanja, bi pa povabil še predsednike matičnih delovnih teles in sicer, da podajo kratko poročilo, pa bi začel kar za odborom za ekologijo in infrastrukturo gospod Mateja Majca in če je bilo kaj posebnega na odboru. Hvala lepa. Hvala lepa za besedo, lepo pozdravljeni vsi. Torej, odbor za ekologijo in infrastrukturo se je sestal 23.10. Na odboru smo obravnavali osnutek odloka o proračunu občine Vrhnika za leto 2024 in osnutek odloka za proračun občine Vrhnika za leto 2025 v delu, ki se nanaša na dejavnost, ki je v pristojnosti odbora za ekologijo in infrastrukturo. Odbor ju je ocenil kot primerno za nadaljnjo obravnavo in jo posreduje občinskem svetu v splošno razpravo. Vsi člani odbora smo bili soglasni in smo podprli. Hvala lepa. Potem je obravnaval odbor za urejanje prostora ter varstvo naravne in kulturne dediščine in prosim predsednika Zdravka Železnika. Dobro večer, hvala za besedo. Odbor za urejanje prostora ter varstvo naravne in kulturne dediščine je na svoji 4. seji dne 24.10. obravnaval osnutek odloka o proračunu občine Vrhnike za leto 2024-2025 in načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem občine Vrhnika za leto 2024 in 2025 ter sprejel naslednji mnenji. Odbor za urejanje prostora ter varstvo naravne in kulturne dediščine je obravnaval osnutek odloka o proračunu občine Vrhnike za leto 2024 in osnutek odloka o proračunu občine Vrhnika za leto 2025 v delu, ki se nanaša na dejavnost, ki je pristojni prisotnosti odbora za urejanje prostora ter varstvo naravne in kulturne dediščine. Jo ocenil kot primerna za nadaljno obravnavo in jo posreduje občinskemu svetu v splošno razpravo. Odbor za urejanje prostora ter varstvo naravne in kulturne dediščine
je obravnaval načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem občine Vrhnika za leto 2024 in načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem občine Vrhnika za leto 2025, jo ocenil kot primerna in jo posreduje občinskemu svetu v obravnavo. Hvala lepa. Hvala lepa. Proračuna je obravnaval tudi odbor za družbene dejavnosti, kjer je bil predsedujoči gospod Marjan Goheli, nadomestni je bil pa gospod Ivica Cošic, se pa žalost upravičil za danes, tako da nimam nekega poročevalca, ampak mislim, da je bil gospod Ebele Sečnik, da... Če je bilo še kaj, kakšnega posebnega. Odbor za družbene dejavnosti je na svoji seji, tretji redni seji 18.10.23 obravnaval točko odlok o proračunu občine Vrhnika za leto 2024, osnutek in odlok o proračunu občine Vrhnika za leto 2025. Osnutek ter po razpravi sprejel naslednji sklep. Odbor za družbene dejavnosti je obravnaval osnutek odloka o proračunu občine Vrhnika za leto 2024 in osnutek odloka o proračunu občine Vrhnika za leto 2025 v delu, ki se nanaša na dejavnost, ki je v pristojnosti odbora za družbene dejavnosti, je ocenil kot primerna za nadaljno obravnavo in jo posreduje občinskemu svetu v splošno razpravo. Hvala lepa. Potem pa po vseh odborih je obravnaval še odbor za finance, gospodarstvo in proračun. Prosim predsednico gospod Valerijo Mojca Frank. Dobro večer, hvala za besedo. Odbor za gospodarstvo, finančne proračun je na svoji četrti seji 25.10. obravnaval oba osnutka, to se pravi osnutek odloka o proračunu za leto 2024 in odlok o proračunu občine Vrhnika za leto 2025. Ju ocenil kot primerna za nadaljno obravnavo in ju posreduje občinskemu svetu v splošno razpravo. Hvala. Ok, hvala lepa. Sedaj pa odpiram prijavo na vprašanja. Prosim za prijavo. Zaključujem prijavo. Gospod Benjamin Leskovec, prosim. To je vprašanje, ki se nanašajo na proračun, ne? V zvezi s tem me v bistvu zanima več vprašanj. Eno je to, kako lahko v bistvu povečamo obseg sredstev za zagotovitev ustreznejših protipoplavnih ukrepov. Drugo je, kako bi lahko povečali koncesijo iz naslova kamnoloma vert iz 90 tisoč evrov letno na 500 tisoč evrov letno. Tretje je, kako bi lahko zmanjšali stroške promocije občine Vrhnika, ki se mi zdi, da je to nepotreben strošek v obsegu 100-150 tisoč evrov, je strošek, ki bi ga lahko namenili za kakšno drugo stvar. Potem četrto vprašanje me zanima, kakšna je možnost povečanja obsega sredstvom društev na račun zmanjšanja obsega sredstv, ki so predvidena za ZIC, namreč samo ena entiteta v kraju prijema izdatnejše financiranje, 50 do 70 ostalih društev v občini pa ostaja brez večjega obsega financiranja, oziroma nimajo niti možnosti, niti znanja, niti kompetenc, da bi si sami zagotovili ta sredstva. Peto vprašanje je, ali obstaja opcija, da predvidimo strošek zasejnine za člane krajevne skupnosti,
slednji nam skozi odstopajo ali pa sploh ne kandidirajo. Krajevne skupnosti so pa zelo pomemben vezni člen z lokalnim okoljem oziroma z lokalnimi skupnostmi. In šesto vprašanje, zanima me, ali so predvidena vlaganja oziroma povečanja obsega pridobivanja in črpanja nepovratnih sredstev, kjer ima občina Vrhnika še izjemno velik potencial. In sedmo, zanima me, kakšna je opcija prenosa financiranja Tankovske ceste, ki jo sedaj financira občina, na državo, ker dejstvo je, da to kljub temu, da v tem trenutku zgleda lokalna cesta, bo zelo hitro po prvi nesreči ali po prvi zapori postala hitra regionalna cesta. Okay, hvala lepa. Zdaj, kar se tiče prvih petih vprašanj, kako povečati sredstva za protiplavne ukrepe, oziroma to je prvo, tretje, četrto in peto vprašanje, tako kot je predstavila že vodja oddelka, v času javne obravnave date predlog, ki mora biti uravnotežen, torej, kjer se poveča, je treba poiskati postavko, kjer se zmanjša. Kar se tiče, tako da v bistvu na to težko odgovorim, zelo imate v času javne obravnave možnost to predlagati, občinska uprava se do tega opredeli. Če z opredelitvijo niste zadovoljni, lahko vložite amandma 3 dni do seje in potem se vsakem amandmaju more glasovati. Drugo vprašanje, kako povečati koncesijo, to določa ministrstvo za gospodarstvo. Bi so oni izdelali izračun, glede na izkopano količino, zdaj, a so te količine realne ali ne, so inšpektori za rudarstvo, ki to kontrolirajo. In oni potem ključu tisto koncesijo razdelijo, polovica dobi državni proračun, polovica pa občinski. Tako da dejansko mi dobimo samo odločbo ministrstva in pa potem nam, mislim, ministrstvo nakaže, ne? Ker ministrstvo pobere 100% na koncesijo, potem pa nam nakažejo polovica. Sredstva za sejnine svetnikov. Lahko rečem, to je že večkrat pa dolgoletna debata in vsaka krajevna skupnost dobi določena sredstva za redno delovanje in tako pogovarjali smo se, če se jaz prav spomnim, pred parimi leti, ne bilo to 4 leta nazaj, na konc konca si lahko znotraj pravilnika krajevne skupnosti določa, kaj bi se kril. Zdaj, točno za sejnino, ne vem, bi mogli zelo odlok spreminjati, ampak to bi šlo iz njihovih materialnih stroškov, ne, torej. Če bodo dali več za sejnine, bodo manj imeli za nekaj drugega. Ne. Tudi imajo različne, ene krajevne skupnosti financirajo uporabo telefona, druge ne vem, potne stroške in tako naprej. To je dost samostojna odločitev vsake krajevne skupnosti. Potem, če so predvidena sredstva črpanja evropskih sredstev, so predvidena za tiste projekte, ki so že znani, se poizkuša pridobiti določena sredstva. Seveda bo prišlo v tekom drugega leta in pa leta 2025 do spremembe, ker prvi predvideni razpisi iz nove perspektive finančne iz kohezijskih sredstev se bodo začela v drugem letu, tako da niti še ne vemo točno, kakšne bodo razpisi. Nekako predvidevamo in računamo, da ne bo večjih sprememb glede na prejšnjo perspektivo, ampak to bomo lahko vedeli točen šele, ko bodo objavljeni. Kar se tiče pa Tankovske, ser mogoče to ni toliko tema proračuna, ker Tankovska, oziroma občina Vrhnika se je z državo pogovarjala o ureditvi Tankovske ceste že iz časa prvega mandata gospoda Riharja. Se je pogovarjal, kar se je tudi nekako iskali idejne rešitve in pa kako bi se celotna voznica speljala. In od takrat se je, vem, da Rihar je bil kar, ko bi rekel, zauzet, se je dosti pogovarjal z ministrstvom,
ampak v teh 20 letih ne, je več kot to, da je še zmerilo tankovsko makadamska ni prišlo. Tako da zdaj smo nekako uspeli se dogovoriti za direkcijo za infrastrukturo, da del te obvozne vozne ceste, to ne bo klasična voznica ne, z omejitvijo 20 km na uro, ampak bo večinoma 50 oziroma eno delo mislim do 70 omejitev, bo v delu, kjer ga trenutno izvajamo, pokrila občina od gostilne oziroma Polža, no, pri Stari Vrhniki, kjer se v prihodnosti predeva, se projektira rondo do priklopa na kolodvorsko cesto, kjer bo tudi rondo ne bi pa financirala država. V delu Tankovske, torej od Stare Vrhnike do Logaškega Klanca, je projektirano razen rondoja na Tržaški cesti, kjer se pa projektira rondo in ta rondo ne bi tudi pokrila država. Dokler mi nimamo projektov, projekte od Polža do Kolodvorske se intenzivno pripravljajo, no? In dokler nimamo končanih točnih projektov, projektantskih ocen, popisov, ko bo to pripravljeno, bomo dejansko smo dogovoreni, da bo naredili nek sofinancerski sporazum, kjer bo pa točno ločeno kaj, kdo plača. Ampak po teh sestankih, zapisnikih imamo, nekako smo se dogovorili, da večji del tega pokrije država. Tako bom rekel, na enem sestanku, no, čisto kot anekdoto, ko smo rekli, kaj pa če bi tankovsko cesto od Polža do Logaškega Klanca, so rekli, ja, vse je možno, ne, ampak pred ne, 15 leti, čez 15 let vprašte, če bo šlo tako. Nekako so alveja, da bože se sami lotimo. Bilo pa to predvsem zanimivo, če bi lahko tankovsko cesto prekvalificirali v državno cesto in pa Tržaško cesto v občinsko cesto, vendar zaradi dela ceste, torej od prekrišča za Strmana na Planino in pa do vrha Klanca, te razponi oziroma nakloni ne omogočajo prekategorizacije v takšno državno cesto, kot bi moralo biti. Tako da tam bi bila edina rešitev, kot je bilo že pred 200 leti, ne, z viaduktom, vendar je pač direkcija rekla, da to ni realno, no, da bi se to naredili. Tok o teh odgovorih, kar sem pa rekel, ostalo vprašanje pa dejansko na vas, da poiščete možne rešitve ali pa potem kasneje za amandmaji. Ker ni bilo več vprašanj, odpiram prijavo na razpravo. Prosim za prijavo. Zaključujem prijavo. Gospa Irena Oblak, prosim. Hvala za besedo. Jaz bom pa danes bolj kratka, ne bom razpravljala o velikih zadevah in sledenju strategiji, saj sem že pri sprejemu rebalansa in ostalih zadev videla, da verjetno nima smisla preveč spraševati in razpravljati, ker učinka ni. V razmislek tistim, ki boste oba proračuna sprejeli, navajam pa samo par meni nerazumljivih in ne vem, motečih zadev. Ni mi razumljivo, zakaj se sredstva za šport in ljubiteljsko kulturo povečujejo za izpostavo javnega sklada kulturnih dejavnosti, za pihalni orkester in big band pa ne. Oziroma, da nam rekla, da ne, njim 1%, ostalim bistveno več. Prav tako je na enaki ravni ostala postavka dejavnost gasilskih društev, pa tudi program veteranskih organizacij in še kaj, da ne naštevam. Očitno meter ni za vse enako dolg. Drugo, v proračunu za letošnje leto ste zapisali, da sledite strateškemu cilju glede čistega in varnega bivalnega okolja, ki predvideva ukrepe glede zelene mobilnosti in planirali 15.000 evrov za nakup električnega avtomobila za občinsko upravo.
Avta letos ne boste kupili, tako je videti iz dokumentov, in ga tudi v proračunu za drugo leto, niti za leto 25 nimate. Je pa v obrazložitvi pa piše kot cilji in kazalci, da bo to nakup električnega avtomobila. Te strategije pa sledenja jaz pač ne razumem. Če letos nis mogel kupiti, a pol pa še drug let, pa še pol ne boš. Pa je to strategija, ne vem. Potem pa samo en primer, pa jih je polhen. V obrazložitvi, naprimer na postavki umetniški programi Zavod Ivana Cankarjeva Arhnika dejavnost, je tudi nakup druge opreme in napeljav 20 tisoč evrov. Obrazložitev je pa taka, da so sredstva namenjena nakupu najnujnejše opreme. Poslušajte, čistilni kotal v osnovni šoli Slomška, krožni žagi, grabljam, lopatam, delovni opremi, ureditvi blagajne v Cankarjevem domu ter drugi opremi. Enak znesek in natanko enako obrazložitev je tudi za leto 25. Bistvo, ki ga želim pa povedati, pa veste kaj, da je bilo natanko enako besedilo napisano v proračunu za leto 2019, za leto 2020, za te dve leti je bil znesek 14.500 vsako leto. Od leta 21 pa do 25 je pa znesek 20 tisoč evrov z enakim besedilom. Za blagajno v Cankarjevem domu, kjer sem večkrat na obisku, vem, da je urejena že nekaj let in da mislim, da ni več stvari, ki bi jo tam v tistih parih kvadratih še lahko redali. Ali je pa od leta 2019 se kupila krožna žaga, lopate pa grable, mislim, to pa ne vem. Ampak meni se zdi, ne, da to ni edini primer, Boštjan, da ne bi mi ti zameril, ker je to lik v tvojem rajonu verjeten, ampak tega je, bom rekla, velik in velik preveč. Ker tisti, ki smo proračun mehen spremljali, mislim, skoraj na pamet vem, kaj bo pisali pri eni postavki, ker piše isto kot predlanskim, pa isto kot letos, pa isto bo leta 2025. In mislim, nimam drugega komentarja kot to, da se mi zdi, ne vem, da pač nekdo misli, da smo tukaj, pa niti ne beremo, niti ne razumemo nič, ali pa samo jaz ne razumem. Dej pa, če dovolite, bi se pa dotaknila še tega načrta prodaje premoženja. Mislim, tudi tukaj so moteče stvari, ker recimo za konkretno ene parcele ste, no bom pa pol glas obrazložila, hvala. Ja. V zvezi s tem načrtom prodaje premoženja za leto 24 in 25, kljub temu, da ste lansko leto dvakrat izvedli neko javno dražbo za prodajo parcel, pa ni bila uspešna, gre se za parcele med avtocesto, med Mokricami, Rožno cesto in Kuclerjevo ulico. Letos ste te parcele razdelili, neki boste prodali drugo leto, neki pa leta 25. Te parcele, če bo prišlo do pozidave, tam je razlivno območje, jaz sem stara čez 60 let in na tem območju živim in tam je voda, odkar pomnimo. Če boste tam naredili nasutje, bomo poplavljeni mi, ki smo tam 60 let, pa tisti, ki bojo kaj na novo prišli. Tako da mislim, da take stvari bi pa zdaj mogli pregledati in določena področja izuzeti iz te prodaje premoženja. Hvala lepa. Hvala lepa. Vse ni bilo tako kot vprašanje, ampak mogoče sam kratek komentar. Kar se tiče, da se je dvignali na šport in kulturi pri gasilcih, ne pri gasilcih smo, mislim, da dve leti dvignali za večji odstotek, nismo pa dvignali ostalim tem organizacijam, torej takrat kulturnim in športnim. Smo gasilcem toliko več povečali. Čist primer, mislim, da gasilci pred letom 2018 so dobili, mislim, da okrog 270, 300 tisoč, zdaj dobijo pa 450 tisoč na letni ravni, tako da se je v bistvu znatno povečalo. Res pa, da letos pa tega ni, no. Tako da, da je nije.
Pihalni orkester je tudi pred časom se jim je že povečal več kot ostalim, zaradi nakupa so prosili takrat uniform, potem je pa ta postavka kar ostala noter, no, zdaj smo pa v bistvu ostalim nekoliko več dvignali kot njim, ker so že ene 3 leta dobili nekaj več kot ostali. Zdaj, kar se te postavke, kjer je v Krsezica, ne, torej, gospod Trčul, tako bom rekel, ta postavka je njihove želje, ne, če bi mogli zdaj pogledati, je za ene 100-150 tisoč evrov, ne, kaj bi vse. In seveda, v enem letu se kupi samo kosilnica, ki je 20 oziroma 16 tisoč ali koliko in je že porabljena ta sredstva, v enem letu več. To je, ko bi rekel, sredstva, ki, seveda, če hočemo nek nivo vzdrževati, so potrebna in se kupuje po, dejansko po potrebi. Želja je pa bistveno več, kaj bi dejansko bilo potrebno, ker tudi, ne vem, vzdrževalci mislim, da imajo šele zadnje 2-3 leta sploh delane obleke, prej jih niti niso imeli. Kar se tiče električnega avta in tega, mislim, da je že sprovedeno, tako da ga mislim, da do konca leta dobimo. Že prej, no, oziroma z rezervo bom rekel nekoliko več. Se pa tudi pogovarjamo s ostalimi ponudniki raznih teh rešitev, kot so primer car sharing, no, takšnih rešitev se pogovarjamo in verjetno bo ena takšna rešitev tudi na Vrhniki. Načrt razpolaganja, velikokrat ponavljamo kakšno dražbo za prodajo nepremičnin, velikokrat je neuspešno, ker verjetno dajemo previsoko ceno, da se nihče ne javi, takrat, ki se pa javijo, no, dobim pa običajno od KPK ali pa kakšno drugo, da smo prodali pod ceno. Tako da, mislim, da je bilo več, skoraj da več dražb neuspešnih kot uspešnih, ampak če se ne proda in na robe, če se proda, pa je shodom na zagovor, ja. ne enkrat, ne. Zdaj bi prosil pa gospoda Anžeta Gramponjčana. Niste bili osebno zvani. Jaz sem pač prožitev, tako da... Bo se pre obrožitvi glasu, no, imate možnost, tako. Gospod Anže Gramponjčan. Ja, v redu. Tako da, gospod Anže Gramponjčan je stopil, pa se prosim gospoda Benjamina Leskovca, prosim. Jaz mislim, da je na občini Vrhniki prišlo do trenutka, ko rabimo program vlaganja tako v občinsko infrastrukturo, kot tudi program vlaganja znotraj krajevnih skupnosti. Namreč trenutna razdelitev finančnih sredstev ni enakopravna in vse krajevne skupnosti ne prejemajo enako. Ene pač dobivajo več, druge dobivajo manj, ene so zadovoljne, druge so bistveno manj zadovoljne. Druga zadeva. Mislim, da občina Vrhnika more začeti razmišljati o površinah za mirujoči promet, predvsem pri lokaciji Štirna in pri Cesarskem vrhu za dostopanje do zelenih površin. Z izgradnjo Tankovske ceste se bo obremenitev in obisk zelenih površin, povezanih s Starim Malnom, z Planino, Kurnom, Zaplano in tako dalje, Rimskim zidom, bistveno povečalo, kar pomeni, da bo potreba po večjem obsegu parkirnih površin, ki jih seveda ne bo, avti bodo parkirani ob cesti in to bo v bistvu zelo zmanjšalo varnost udeležencev v prometu. Stvar, ki jo opažam na ravni Vrhnike, je, da ima zelo bogato razvejano društveno organiziranost. Problem pa, ki obstoji, je,
da je treba namensko narediti program ali pa določiti neka sredstva za opolnomočenje društev, za pridobivanje nepovratnih sredstev. Namreč, kaj se dogaja? V občini Vrhnika je ZIC, ki sredstva dobiva de facto, vsa ostala društva pa so nekako navajena zaprošati za sredstva v okviru razpisov, ki ponujajo manjši obseg sredstev, ali pa se osebno obračajo na župana z prošnjami za donacijo. In ker seveda društva nimajo teh kompetenc, niti znanj, da bi si pridobila sredstva, smo z v bistvu našim delovanjem vse, kar smo lahko naredili, pridobili sredstva lahko samo za inkluzivni park v obsegu 140 tisoč evrov na enem programu, na drugih programih pa okrog 20 tisoč evrov, ampak nekako smo jim uspeli zagotoviti 200 tisoč evrov nepovratnih sredstev. Je pa v občini Vrhnika kljub vsemu zelo veliko društev, ki bi lahko prejelo izdatno financiranje. Naprimer, na zadnjem razpisu za turistično infrastrukturo bi z mičkan večjim angažmajem občine Vrhnika, turistično društvo Blagajana, brez problemov pridobilo 360 tisoč evrov nepovratnih sredstev, ki bi jih lahko v bistvu namenili za revitalizacijo močilnika ali pa vzpostavitev nekih tematskih poti. Ko pa pride do oblikovanja enega večjega projekta, v preteklosti smo oblikovali en projekt v višini 2 milijona evrov pa pol sredstev, takrat se pa društva ustrašijo to vrstne participacije in sodelovanja na teh projektih, ker tega enostavno niso navajeni, nimajo znanj, nimajo izkušenj. Tako da tukaj predlagam nek program opolnomočenja društev, ki bi ga lahko ZIC brez problema zagnal in pa tudi vodo v sodelovanju z zunanjimi izvajalci, tako kakor se vodijo strategije razvoja, kakor se naredi strategija za turizem, za šport, se lahko tudi naredi strategija opolnomočenja društev v občini, da bi si bila sama sposobna uloviti ribo. Naslednji predlog, ki se mi zdi zelo pomemben, je, da se na lokaciji vrtnarija zagotovi sredstva za vzpostavitev nadomestnih površin za parkiranje, ker tam je obremenitev z mirujočim prometom vedno večja zaradi zaprte zapornice pri sosednji novogradnji. Naslednji predlog se nanaša na oživitev Cankarjevega trga, za katerega predlagam, da občina Vrhnika predvid v proračunu. Da predvid v proračunu sredstva. Namreč, moje mnenje je, da je Cankar in pa Ljubljanica identiteta Vrhnike, da lahko tukaj na tem področju naredimo več, da se tudi z Brki široko promoviramo po celi občini, in nič ne bi bilo narobe, da bi okrog Cankarjevega spomenika ljudje posedali tako, kakor okrog Prešernovega spomenika v Ljubljani. Zdaj pa še potencial, ki ga ima 18 zaposlenih ljudi na ZIC-u. Moje mnenje je, da lahko ZIC pridobi 2 milijona evrov nepovratnih sredstev letno za mehke oziroma programske vsebine. Namreč, kvaliteta vsebin in programov, ki jih je ZIC v preteklih letih uspel zasnovati, so takšna, da omogočajo pridobitev tovrstnih nepovratnih sredstev. Hvala. Okay, hvala lepa za razmišljanje. Bom nekoliko pokomentiral. Kar se tiče program vlaganja v občini in v KS-e, kar se tiče investicij, ki jih izvaja občina, gre običajno za velike investicije, kot so, ko bi rekel, izgradnja cest, kanalizacije, javne razsvetljave. In to je tako, ko se pred leti se je zelo veliko vlagalo, v staro Vrhniko vrt, ko se je gradila kanalizacija in pa vsa ostala infrastruktura, in seveda so ostale krajevne skupnosti, ko bi rekel, nekoliko na stranskem tiru, ker Žakelj velja, kolikor je, in potem se pač tista krajevna skupnost uredi. Sedaj se bo šlo v Sinjo Gorico, Blatno Brezovico,
in se ne bo vlagalo v, ko bi rekel, staro Vrhniko, ne, ki je že urejena. Tako da to tukaj ne moramo, ko bi rekel, razporediti sredstev, da bi, ne vem, število prebivalcev vsako leto investira glede v neko krajevno skupnost, ker potem večjih investicij ne bi mogli speljati. Se pa strinjam v delu, ko krajevne skupnosti pridobivajo, ko dobijo neka lastna sredstva za te manjše investicije. Ta ključ je bil izdelan že dolgo let nazaj, torej v sredi 90-ih let, so se takrat svetniki in pa takratni župan odločili, da bodo krajevne skupnosti tudi dobila neka lastna sredstva, da bodo lahko vsako leto vsaj nekaj naredila. In tukaj se pa mogoče pokazali, da so potrebe po krajevnih skupnostih, ki so nekoliko oddaljene, večje kot v centru, ki je že dosti dobro opremljeno, tako za otroškimi igrišči, tudi ne, glavni centralni park, ureja občina posebej, tako z javno razsvetljavo in vsemi temi podobnimi zadevami. In tukaj mogoče je prišel do nekoliko razkoraka, do financiranja teh krajevnih skupnosti in smo se o tem že pogovarjali, če bi nekoliko spremenili ta pravilnik. Tudi, ne vem, centralno pokopališče, tukaj ga ureja komunalno podjetje, po vaseh ga same krajevne skupnosti in tako naprej. Da v tem delu se pa strinjam in bi bilo mogoče to potrebno prevetriti oziroma modificirati novo. No. Kar se tiče teh, ko bi rekel, točk rekreativno-turističnih, ki so se v prejšnjih letih zelo dobro prijele, verjamem, da se bo, ko bi rekel, tudi povečal obisk z obnovo starega Malna, smo, ko bi rekel, na občini že pristopili k iskanju izboljšanju parkirnih površin na teh vhodnih točkah. V enem delu smo uredili trenutno s to tankovsko cesto. Se pogovarjam tudi za sneki zemljišč, da bi pa če boje stransko lahko razširili torej v sklopu varovanih pasov ceste, tako da bi bilo bolj varno parkirali, ne tako kot zdaj, ko je nekoliko na cesti na travi, ampak da bi bilo to bolj urejeno. Prav tako smo pač v sklopu ureditve avtobusnega postajališča na Cesarskem vrhu. Se je dogovorili, da bo možnost parkiranja dodatnega kakšnega avtobusa in pa nekaj parkirnih mest za osebno avtomobila. Vendar v vseh teh zadevah je vedno smo omejeni na varovani pas ceste, ker vkolikor bi šli izven tega varovanega pasu ceste, je potrebna sprememba namenske rabe zemljišča. To so dolgotrajni postopki, torej spremembe iz kmetijskih zemljišč v stavbno, kar je pa skoraj da misija nemogoče. Potem pridobivanje teh evropskih sredstev, vsekakor, mislim, bi se tudi osebno želel, da bi tudi društva pridobivala več evropskih sredstev, ker to je za vse dobro. Ne? Sej, društva niso neki, sicer so samostojni pravni subjekti, ampak v društvih smo mi. Ne? Sej, sam v parih društvih, tudi vi ste, in so dejansko to ljudje in da bi pridobili sredstva, je to dobrodošlo. Se pa društvo ne more enačiti z zavodom Ivan Cankar, ker to je pa naš zavod, ki je nekako podaljšan na roko občine. Do tega, da ne gre, ne vem, gospod Koprivc, ko si travo, imamo pač na zavodu vzdržavce, ki to delajo. Ne. To je pa samo podaljšek občine. Ja, tako kot je knjižnica, kot so ostali te javni zavodi. Obstaja pa nevladne te organizacije, mislim, da stečišče teh nevladnih organizacij, ki nekako nudijo pomoč društvom in pa tudi Last Barje, kot se tudi, mislim, da sami vključeni v to, kjer pač, kakor vem, vedno se vzame čas in pomagajo društvom pri pripravi razpisov za pridobitev evropskih sredstev. In tudi mi, kot občina ali pa zavod, če gre za kakšne večje projekte, pridobivanje evropskih sredstev, mi najamemo zunanjo agencijo, ki je specializirana za neko področje, da pripravi to vso dokumentacijo, kar je potrebno za uspešno prijavo. Ker to znanje specifično je zelo veliko in je, ko bi rekel, težko pričakovati enega uslužbenca, da bo lahko to prevzel pa uspešno kandidiral, ne, za milijonski projekt. Potem so glede vrtnarije,
To mi rekel, ni največja težava na Martani, glede parkirišč, mislim, da je večja težava, ne vem, na pošti, na Klisu, na gradišču, so večje težave, ker so starejši bloki in po takratnih normativih je bilo potrebno manj parkirnih mest, kot na Martani so tam bistveno večje težave. Na Martani jih je občina, ko so občinska, uredila, tudi pred leti smo jih dodatno uredili, čeprav gre večinoma za uporabnike, za stanovalce gradišča, ne gradišča, pardon, Martanije. Smo nekako pristopili k enotni rešitvi. Imamo po bližini, mislim, 200 metrov stran. Ja, park and ride, pa se ne hecam, mislim, tako nočem biti ciničen, ampak je dejansko veliko prazno parkirišče. In, ko bi rekel, je dobrodošlo, je ni časovno omejeno in se parkira tam. Se je marsikdo v centru, parkira svoj avto ravno tako daleč, ne, 200 metrov, 300, da lahko parkira. Parkirišča na Zlatici so pa čisto zasebna, torej od stanovalcev in imajo so pravico, da se jih zaprejo. Tako da v to ne moramo posegati. Za Cankarjev trg se pa seveda strinjam in tudi že večkrat sem nekako želel, pa sem vesel, da je z vaše strani tudi to prišlo, da bi se okolica spomenika uredila, ne da je časih, kot mogoče kakšno pogrebni spomenik na vsem tistim svečami in venci, da se uredi tako, kot so v mestih nekako te spomeniki. Namen, to se ponovno strinjam in smo že naročili, no, tako Bokoško, samo pokimo, smo projektantsko firmo, ki bo nekako uredila celotno to območje, torej od športnega parka do stare pošte in pa tudi do objekta, ki ste ga kupili. No. Tako da bo to neka celostna rešitev in tukaj bo tudi sodelovanje, ko bi rekel, dejansko konkretno z vami, ko ste nove sosedje pri Cankarjevega trga. Da se bo to celostno uredilo, da bo nekak zgled le vstopna točka v mesto. Ker ni bilo druge razprave, bi dal na glasovanje predlagani sklep, dal sklep, no, pa prej boste glasovali, je še napovedano obrazložitev glasu. Občinski svet občine Vrhnika sprejme osnutek odloka v proračunu občine Vrhnika za leto 2024 in osnutek odloka v proračunu občine Vrhnika za leto 2025 in jo posreduje v 10-dnevno javno obravnavo, ki traja do vključno 19.11.2023. Zdaj pa, gospa Irina Oblak, prosim. Hvala za besedo. Jaz najprej povem, da slučajno ne bom napačno razumljena. Postavka, ki sem jo navedla za primer nakup druge opreme in napeljav, jaz sem ta prva, ki se zauzemam, da je tle denarja še več kot 20 tisoč. Ni problem v tem, ker vem, da fantje, ki vzdržujejo te objekte, da rabijo opremo, in vem, da je treba objekte popravljati. Gradben tehnik sem po osnovnem poklicu. Nasprotujem pa temu, da nam eno ta isto besedilo pišete. Napište, narejena je bila blagajna ali ne vem kaj, letos bomo naredili pa neki druzga, pa kupili neki druzga, ka lopate pa grable, ker to res ne sodi v take denarje. No. Lopata pa grabla, mislim, da je donske svinčnik pa papir. To je ena stvar, kar zadeva avto. Ste vi nam dali dokument, v katerem piše ocena realizacije? Nič. To se pravi, da drugega, kot da ga note kupili, pa da ga še naprej ne boste, ne morem sklepati iz tega. Bom pa glasovala proti, lih zaradi te, reka pač, neke vrste šlamparije, če rečem po domače. Drugače sem pa že prej povedala, kakšni so razlogi, da sem proti temu. Hvala lepa. Okay, hvala lepa. Še obrazložite gospod Benjamin Leskovec, prosim. Jaz sem tudi glasoval proti, predvsem z namenom, da pride v nadaljevanju do razprave in upoštevanja tistih predlogov, ki so za občane in občanke dobri. Naprimer, Zaplana je ena izmed lokacij, kjer je vlaganje v
infrastrukturo pač zmanjšano. In iz strani krajevne skupnosti so podali predlog za vzpostavitev avtobusne linije in to mislim, da je dobra kompenzacija za zmanjšano vlaganje na Zaplani, da zaradi pač razseljenosti tega enega največjih naselij oziroma največjega naselja zagotovimo avtobusno linijo Zaplani. Ravno tako želim, da je ta proračun malce bolj razvojno naravnan, zato tudi zdaj že ponovno poudarjam, da naj občina zagotovi sredstva za odkup bivšega balinališča Blagajana nasproti Silika. In še zadnje, financiranje športnega parka bo sicer pomenilo zelo dobro promocijo športa in tudi industrije dogodkov v kraju. S tem bomo resnično postali atraktivna lokacija za enodnevne obiske. Moramo pa vedeti, da bo to prihodnje povzročilo zadolženost občine in pa seveda nadaljne stroške za vzdrževanje. Ok, hvala lepa. Sedaj pa glasujemo o prebranem sklepu in prosim za glasovanje. Zaključujem glasovanje. 17 za, 2 proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. Končujemo tretjo točko in